Pozdravljeni! V tej demonstraciji vam bom predstavil tako imenovani Protection Workspace. Ta se nahaja znotraj Trellix ePolicy Orchestratorja oziroma krajše Trellix EPO-ja. Vkolikor uporabljate SaaS izvedbo tega produkta, je to prva konzola, ki jo boste videli po uspešni prijavi v sistem. Sam bom v demonstraciji uporabil on-prem izvedbo tega produkta, pri katerem pa je potrebno za uspešno delovanje najprej namestiti dve komponenti. Najlažje to storimo s pomočjo Software Managerja, kakšen je pravzaprav postopek, pa bom podrobneje prikazal v sami demonstraciji. In še nekaj besed o samem Protection Workspaceu. Na kratko bi ga lahko opisali kot nadzorno ploščo na steroidih, drugače pa je to odlično majhno orodje. Ponuja nam vizualno predstavitev incidentov oziroma groženj v našem okolju in podatke o skladnosti naših naprav, vse to pa nam je zlahka dostopno na enem samem naslonu. Pa pojdimo kar na demonstracijo. Kot sem že prej omenil, potrebne komponente za delovanje Protection Workspacea v on-prem rešitvi najdemo v razdelku Software Catalog. Ta se nahaja v meniju pod kategorijo Software. Sedaj na levi strani, vkolikor še ni izbrano, izberemo Management Solutions in nato desno poiščemo opcijo Trellix ePolicy Orchestrator. Meni razširimo in poiščemo komponenti Protection Workspace UI in Protection Workspace Services. V našem primeru vidimo, da sta le-ti že bili prenešeni v naš repozitorij, vidimo pa lahko tudi, da imamo prenešeno zadnjo verzijo. Kje pa sedaj sploh najdemo Protection Workspace? Nahaja se v meniju pod kategorijo Reporting, za lažji dostop pa si lahko napravimo tudi bližnjico na zgornji vrstici. Po kliku pa se nam tako odpre želena konzola. Na vrhu takoj vidimo skupno število naprav v našem testnem okolju. Vidimo pa tudi, da imamo eno eskalacijo. Kaj predstavljajo eskalacije, bom povedal malce kasneje. Če kliknemo na Devices, se nam v meniju desno takoj prikaže seznam vseh naših naprav, s katerimi upravljamo. Do seznama eskaliranih naprav pa pridemo, vkolikor kliknemo na razdelek Escalations. Vidimo lahko, da je v tem seznamu samo ena naprava in za katero napravo gre. Vrnimo se na razdelek Devices, kjer lahko na desno ponovno vidimo seznam naših naprav. V tem pogledu gre za klasičen seznam naprav sortiranih po abecednem redu, lahko pa pogled zelo enostavno spremenimo. Če kliknemo na ikono mape desno zgoraj, se pogled spremeni na način, da nam naprave prikaže razvrščene po sistemskem drevesu oziroma vidimo, na katerem nivoju se le-ti nahajajo. Imamo pa še eno opcijo. S klikom na ikono etikete se naše naprave razvrstijo po značkah oziroma tagih. Tukaj vidimo, da imamo 3 sisteme z oznako Server, eden ima oznako Escalated in eden DXL Broker. Sedaj pa se pomaknimo še na levo stran nadzorne plošče. Tukaj najdemo tako imenovani Threat Overview panel, kjer lahko zgoraj vidimo, da je v zadnjih 7 dneh do eskalacije v našem okolju prišlo 19. aprila. Če se z miško pomaknemo na stolpec, pa vidimo še število trenutno eskaliranih naprav. Zdaj se pomaknimo še vrstico nižje. Tukaj lahko vidimo skupno število prejšnjo odpravljenih groženj v našem okolju, teh imamo trenutno 6. Torej skupno 1 naprava in 6 groženj. Nerešenih groženj trenutno nimamo, prav tako nimamo detekcije, na katere bi nas sistem samo opozarjal. Sedaj pa si poglejmo še nekaj več informacij o grožnjah samih. To storimo tako, da se v Resolve Threats pomaknemo na želen stolpec in nanj kliknemo. Preden to storimo, pa najprej povemo še, kaj sploh pomeni, da je naprava v eskaliranem stanju. Sistem to oznako dobi, če število groženj v zadnjih 24 urah preseže vrednost 5. Vidimo lahko, da je v našem primeru ta pogoj bil izpolnjen, saj so vse grožnje bile zaznane na isti dan. In že nam je na voljo precej več informacij o grožnjah samih. V primeru, da želimo prikaz samo specifičnih rezultatov, se na levi strani nahaja filter. Na voljo nam je pogled po napravah, grožnjah in po procesih, kateri so odgovorni, da je bila grožnja sploh zaznana. Na desni strani pa imamo več podatkov o grožnjah samih. Vidimo lahko, kdaj so se pojavile, na kateri napravi so bile zaznane in kateri analyzer je posamično grožnjo zaznal. Dodatno vidimo tudi, kaj se je z grožnjo zgodilo. To informacijo najdemo v stolpcu Action Taken. S klikom na posamezno grožnjo pa dobimo še precej več informacij. Pa na primer izberimo kar tole. Reporting Product Name nam pove, kateri produkt je v narekovajih prijavil grožnjo. Vidimo tudi, kdaj je bila grožnja v omrežju prvič in zadnjič videna.
Pod Advanced Details vidimo več podatkov o sami napravi, kdaj je bil sam event generiran, v katero kategorijo spada, kakšno akcijo sistem izvedel in za kakšen tip grožnje sploh gre. Affected Devices zavihek nam pove, na kateri napravi je bila grožnja najdena in ali se je le-ta pojavila še na kakšnih drugih napravah. Tukaj vidimo, da je v seznamu samo ena naprava. Story graf čisto spodaj nam poda celotno sliko tega, kaj se je sploh zgodilo. V našem primeru je proces explorer.exe zagnal datoteko rpdtestfile.exe, ki je nato kreirala proces z istim imenom in na disk zapisala 11 datotek. Seznam vidimo, če se z miškenim kazalcem pomaknemo na samo ikono. Dodatno je proces rpdtestfile.exe zagnal še proces conhost.exe. Nazadnje vidimo še, da je reputation za sam izvedeni proces bil popravljen in katera akcija se je izvedla iz strani sistema. Sedaj nam je ostala še sredina nadzorne plošče, kjer se nahaja Compliance Overview. V razdelku Security Content lahko vidimo, da so vse naše naprave 100% skladne. V praksi to pomeni, da je na vseh nameščen zadnji IAM Core paket, ki med drugim vsebuje nove iskalne mehanizme, signature in pravila, katere Adaptive Threat Protection ali ATP koristi za svoje delovanje. Če se pomaknemo na software status, lahko vidimo, da tukaj naša skladnost naprav ni na 100%. Kolikor pogledamo podrobneje, lahko vidimo, da je razlog za to verzija Trilix agenta, ki na eni izmed naprav ni nadgrajen na zadnjo verzijo. S klikom na polje lahko tako preverimo, za kateri sistem gre. Desno vidimo, da je to naprava z imenom lab021. Pod zavihkom Trilix Endpoint Security vidimo, da smo ponovno na 100%, vsa nameščena programska oprema je na zadnji verziji. Sedaj podrobneje poglejmo še razdelek Device Management. Tukaj vidimo, da imamo pod našim upravljanjem skupno 3 naprave. Med njimi pa imamo eno napravo, ki nima nameščene nobene zaščite, kar nam seveda predstavlja varnostno grožnjo. Ima pa nameščenega Trilix agenta, kateri nam omogoča enostavno namestitev ustrezne zaščite. Sedaj se vrnimo še nazaj na eskalacije in iz menija desno izberimo edino napravo iz seznama. Ker aktivnih groženj na njej ni več, jo lahko iz seznama izključimo. To storimo tako, da kliknemo na gumb Security State Escalated in nato v meniju izberemo Remove from Escalated. Vidimo, da v našem okolju sedaj ni več nobene eskalirane naprave. S tem tudi zaključujemo našo predstavitev. Za vsa dodatna vprašanja in predloge smo vam seveda na voljo. Hvala vsem za pozornost in upam, da ste se danes kaj novega naučili. Nasvidenje, do naslednjič.